Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač, vi pa spremljate najbolj politično nekorektno oddajo slovenskih televizij. Še naprej se boste lahko nedostojno vedli. Državni zbor je namreč zavrnil uvedbo glob za nedostojno vedenje, če ga zazna policist. Predsednik državnega zbora Zorčič je na Twitterju takšno odločitev pozdravil in izrazil veselje. Če ga pravilno razumemo, bi moral biti med tistimi, ki so takšnega rezultata glasovanja najbolj veseli, notranji minister Hojs, ki pa je po drugi strani predlog zakona pripravil. Naj razume, kdor more. Sedaj pa se lotimo 12. oddaje jubilejne 5. sezone Faktorja na TV3. Resnica boli, komentarji še bolj. Danes bomo za vas komentirali SMC z gasom naprej. Gre stranka modernega centra z gasom v prepad ali do cilja? SMC na vse kriplje išče politične zaveznike, ki bi jih pririnili čez parlamentarni prag. Ali jim bo to uspelo, nam bosta pomagala razvozlati naša stalna komentatorja. Dr. Peter Gregorčič in Marko Balažic. Toplo pozdravljena. Dobar večer. Dobar večer. Peter, Marko, najprej bi vas vprašal, tole včerajšnje glasovanje, ta pač zakon, ki je padel, sta vidva pričakovala tak rezultat? Jaz iskreno nisem pričakoval, zato ker ta zadeva, ki je padla, je bil samo amandma, ki, kako jaz razumem, je bil delno spremenjena. Ne? Se pravi, padel cel zakon, tu mediji malo netočno povzemajo, ker je bil zakon vložen in potem to, kar je bilo sporno, bil amandma. In pa tukaj eno stvar rekel, mi smo dosti nenormalna država, če lahko najviše predstavnike oblasti, kdorkoli v resnici zmeraj napada kjerkoli. Mi moramo vedeti, recimo, to, kar se je zgodilo na Kredarci, ne? Pustimo Janeza Janšo, gre za inštitut predsednika vlade, kdorkoli bi v tej imenu. Tukaj ni napaden Janez Janša osebno, ne? Tukaj je napadena inštitucija, ena ključnih inštitucij demokratične države in s to državo nekaj resnično ni v redu, če ne znaš ščititi inštitucij. Pazite, o tem govorimo, ko je nekdo predsednik države, je to inštitucija, ko je nekdo ustavni sodnik, je to inštitucija, ko je nekdo poslanec, on ni Janez Novak, ampak za njim stoji toliko in toliko tisoč volivcev, ki so s tem napadeni. In tukaj se jaz ne strinjam z nekaterimi komentatorji, ki govorijo o enakosti. Mi smo enaki na volitvah, ko smo pa izvoljeni, pa nismo več enaki. Takrat smo mi postavljeni za neko inštitucijo, ki je ključna, da deluje demokracija. In to vsebinsko debato sem jaz v tem kontekstu zelo močno pogrešal. Marko, kaj ti praviš? Dobro, jaz delim mnenje, da imamo dejansko v Sloveniji problem v odnosu do avtoritet, ampak po drugi strani, če pomislimo naivno, da bomo to rešili z uzakonitvijo nekega verbalnega delikta, pa to niti ni prvi poskus, ki smo mu priča. Ne? To je zdaj, ta vlada uvedla, te ideje so se pojavljale že tudi prej, pod, bom rekel, zelo dejaven je bil tukaj pod mladek SD-ja, če se namotim. Ampak kar hočem povedati je, a veste, mi v dani situaciji imamo polno ljudi, sploh v tej epidemiji, ki so polni neke jeze. In če mislimo, da bomo to jezo lahko kanalizirali s tem, da bomo tega človeka kaznovali, kjer bi se bo ta jeza še samo potencirala, praktično nismo naredili nič. Jaz mislim, da tukaj je vzgoja, ki jo moramo vršiti druge v odnosu do avtoritet, do institucij in prepoznavanja teh avtoritet in mogoče to, da ljudi samo kaznujemo in držimo na kratko, brez nekega korenčka, samo s palico, je napačno postopanje. A mislite, da bi bil rezultat drugačen, če ne bi v prvotnem predlogu pisalo, da to velja samo za funkcionarje in njihove družinske člane, pri čemer je bil prištet tudi državni svet, recimo, ne? Teoretično, če bi se kregal na cesti z, ne vem, hčerko enega državnega svetnika, bi lahko bil za to oglobljen. Mislite, da je to bil glavni problem, da je na začetku bilo to samo za funkcionarje in potem, ko se je razširilo na vse ljudi, enostavno je ta prvi vtis ostal? Jaz mislim, da bi bilo to bolj reševanje tega prvega predloga, ki mogoče ni bil najbolj premišljen ali pa najbolj dodelan, ker se pač hitro vilo, da je doživel to nasprotovanje neke širše javnosti. Ampak sej, jaz bi rekel, sej vemo, kaki smo Slovenci. Ne? Vsi se spomnimo oddaj Marjana Jermana in tem, kako se je v bistvu iskalo te neke spore. Jaz sem tudi pač mnenja, da če si ti na neki funkciji, moraš seveda dostojno malo več stvari požreti, kot pač vsak državljan, ki jih pač ima, ker si jih tudi pač deležen toliko več in nosiš neko odgovornost.
Ampak po drugi strani, tako kot sem pa že rekel, ne zdi se mi pa prav, da to samo s palico gradimo zaupanje do avtoritet institucij, ampak je pač to zaupanje gradil vsak posameznik posebej in potem moramo mi kot družba v bistvu tudi na tem delati, da vklapljamo to empatijo, malo razumevanje do drugega, ne pa samo, da se postavljamo na ena pa drug pol, pa gledamo skozi puški na kopita, če lahko temu tako rečem. Ja, Peter, a misliš, da je kaj zrna soli v tem tvitu predsednika državnega zbora Zorčiča, ko pravi, da tisti, ki sami se nedostojno obnašajo, če poenostavim, ne morejo postavljati standardov dostojnega obnašanja drugi? Ja, pa standarde zakonsko vemo, kdo postavlja. To postavljajo poslanci. Bi se pa tukaj strinil z Markotom. Ta zakon je bil nerodno napisan. Jaz mislim, da je bil napisan v neki nemoči, ne, ker v bistvu v resnici policija ni odigrala svoje vloge. Jaz osebno menim, da imamo mi že v trenutni zakonodaji čisto dovolj zakonske podlage, da bi policisti mora zaščitati poslance. Pa ste tukaj ne gre za verbalni delikt, ne? Ko te nekdo pljuva, ko te nekdo fizično ogroža, yeah. Tukaj ne gre za verbalni delikt in meni je nenormalno, da že na podlagi trenutne zakonodaje za zrnem soli, ne? Policija ni ukrepala. Meni ni normalno, da niso procesirani ljudje, ne? Ki ministro, pa pustimo, kar kol si nekdo nije mislil Hojsu, reče, da naj crkne pes, ali ne vem, kako je že bil tista, to je dobesedno grožnja. Ne? Se pravi, imamo državo, kjer vlada popolna anarhija in moj občutek je bil, da potem pač politika je poskušala pač ok reče, ne, če zdaj naše inštitucije, tiste, ki so pod vlado, to je policija recimo, ne ukrepajo ustrezno, bomo pač jim dali neko zakonsko podlago. Tukaj je morda mal neroden pristop in tudi ta amandma, jaz mislim, da je bil nerodno spisan. Tukaj se strinjam z vsemi komentatorji, ampak kot sem rekel, jaz sem pogrešil to razpravo. Ne. Kako mi v Sloveniji ščitimo inštitucije države? Ne govorimo tukaj o imenih in priimkih politikov, ampak o politikih, ki so demokratično izvoljeni, so zasedli neka mesta, bodo tudi nekoč odšli, ne? Ampak ta inštitucija bo ostala in če bomo uničili potem, nimamo več demokratične družbe, potem imamo lahko neke ljudske skupščine, ne? In pač imamo anarhijo, to, kar se na vrstnici dogaja. Ok, pejmo na današnjo glavno temo. Zdaj, ta, ko bi rekel, pač evolucijo, ne, ali pa to, kar se je zgodilo s stranko modernega centra, bi mogoče lahko primerjali z ne, legendarnim velikim Maovim pohodom. Ne. On je šel iz poraza v poraz do končne zmage, s tem, da tam je šel iz poraza do zmage, zdaj pa na ta zadnji kongres, ki je bil pred dnevi v Celju stranke modernega centra, ne, so nekateri mediji pospremili za oznako, da je to sedmina. Pa me najprej zanima vajeno mnenje. Sta videla tudi tega mnenja, da je to pač sedmina SMC-a, kar se mi je zdaj zgodilo. Ne. Vemo, pod Mirom Cerarjem takrat so nosili še njegovo ime, so zmagali volitve leta 2014, na volitvah leta 2018 so dosegli glede na razmere še kar pod Mirom Cerarjem dost soliden rezultat. Zdaj im ankete pač napovedujejo praktično nič podpore. Vidite, vidva ta kongres SMC-a kot neko sedmino ali v bistvu kot začetek neke nove rasti? To, ja, to je v bistvu dokaj nehvaležno vprašanje. Ne? Gre definitivno za nek proces prestrukturiranja. Tako kot si že prej rekel, zmagali so z neko izključno antipolitiko takrat na sentimentu Mira Cerarja proti Janezu Janši. In v bistvu potem nekega iskanja znotraj političnega prostora, zdaj spet iskanj in v bistvu nekega pragmatičnega pristopa s tem, kako lahko do nekega političnega rezultata pridejo. Ne. Sej, oni so se na neki točki ravno zaradi tega, ker so preskočili iz ene barke na drugo, znašli praktično pred politično smrtjo, pa vendarle nekje ustrajajo. Ne. In to je pač ena izmed poti, ki je, bom rekel, dokaj pragmatična, po drugi strani pa verjetno tudi tista, ki lahko prinese nek rezultat. Se povezovanje z gasom ni prva stopnička, ampak je ena izmed stopničk. In če ti uspeš vse te deležnike, ki so bili zdaj razdrobljeni v znotraj političnega sistema, nekako povezati med sabo, pa se pri tem recimo, da strogo politično ne omejuješ, s kom boš sodeloval, ampak probaš graditi to na neki viziji, bodi si sodelovanje z gospodarstvom ali pa recimo neko pozitivno vizijo za Slovenijo dalje, lahko do nekega uspeha prideš. Ne? Vse, če gremo seštevati te glasove, čeprav to na koncu ne prinaša rezultata, ampak vse te stranke, ki so ostale nekje pod pragom parlamenta, verjetno lahko skupaj sestavijo vsaj tistih 5%, če ne še več. In mislim, da je to ta pot, na katero so se zdaj aktivno podali. Peter, kaj ti praviš? Ja, jaz mislim, se SMC izjemno dobro pozicionira v političnem prostoru. Tako jih vidim, mogoče tega sveda ankete še ne kažejo, ampak ankete tudi ne kažejo rezultata neke nove stranke, ki je potencialno nastala.
Pri SMC-ju moramo poznati, cela zgodba je nekako taka. Ne? Takrat je dobila tako izjemno veliko glasov pod Mirom Cerarjem, ker so, po, če se spomnimo, po Zoranu Jankoviču, ko so nam neke interesne skupine iz ozadja pripričevali, da zdaj rabimo na mestu premijeja nekega gospodarstvenika, takrat so rekli, zdaj pa rabimo enega odličnega pravnika. Da ne opuštimo državo in resnici potem se je izkazal, da Miro Cerar ni niti odličen pravnik bil, predvsem pa je bil, imel en glaven problem. On je bil oseba, ki ni bil decision maker. On ni znal sprejemati odločitev in imeti tazga človeka na mestu premijeja je katastrofa za katerokoli državo. Potem je ta stranka seveda zaradi tega razpadla, nekako preživela, ker je bilo, se pravi, volilno telo očitno še dovolj močno. Ne? In zdaj pa je dejansko je ta stranka se prečistila. Vi morate vedeti, jaz sem poslušal Počivalška in skupaj njegovo mislo. Ne? Oni so dejansko preživeli in preživelo najbolj, se pravi, odporno jedro. In zdaj, če pogledam, jaz mislim, to jedro v SMC-ju so trije. Zdravko Počivalšek, za kjerga, ko ga opazujem, če se spomnimo, ko je on postal minister in začel malo več nastopati med epidemijo, meni se zdaj on tako retorično izjemno nespreten. Zdaj pa, ko ga poslušam, njegov globok glas, ne, on ima nek šarm, njegova velika postava, njegova počasna retorika, preudarjena retorika, očiščena vseh nekih idealizmov, on se sploh ne zapleta v neke spore, ne. Daje občutek nekomu, ki ga posluša, da to nek človek, ki lahko zate poskrbi. In se mi zdi, da čez ta proces, tukaj bi jaz tu čestitil njegovim svetovalcema, ne, so dejansko naredili, po mojem mnenju, z enega kozijanskega bika, ne, so ohranili sicer ta njegov karakter, so naredili prvokategornega politika, tako ga jaz vidim. In dejansko jaz mislim, da lahko ljudi s to svojo pojavnostjo nagovori, potem pa ste tukaj, so še vsi njihovi poslanci, pričemer bi izpostavil predvsem Moniko Gregorčič pa Periča. Ne? Ona dva tudi izjemno spretno nastopata v javnosti in tukaj jaz vidim en velik potencial te stranke, sploh ker se obrača na področje, ki se trenutno sprazeno. V Sloveniji smo se mi izjemno močno polarizirali. Se pravi, stranka Levica je vse leve stranke kula potisnila izjemno na levo, ne? Potem nekje volilci vidijo Janšo na desni in tukaj imamo sprazeno sredino, ki jo poskuša napadati NSI, vendar zaenkrat mislim, da ima NSI ta problem, da to počne zelo plaho. Če si ti plah ne prepričaš volivcev. Ne? Zdaj jih sreči sem videl, da na Facebooku objavljajo, da bodo lahko vodili svojo vlado, oni bodo da bodo mogoče lahko vodili naslednjo vlado. Oni bodo to ambicijo, po mojem mnenju, če bodo hoteli narediti nek preboj, mogli zelo samozavestno pokazati. Če tega ne bodo naredili, bodo ostali na svoji margini tistih 5-7 poslancev. Ne? Medtem, ko Počivalšek, on pa dejansko gre, on gre ko buldožer, ampak je pri tem izjemno umiren. In jaz sem z kar nekaj ljudmi iz svojega miljeja govoril, ne, to so ljudje, ki so nekje nek srednji razred, se pravi podjetniki, zdravniki, in oni so rekli, gledajte, jaz pa Počivalška zdaj ga začenja opažati, a ne, šele zdaj ga začenja opažati. Mi bi ga pa mogoče res volili. Ja. Bomo pogledali po oglasih, kdo bi jih mogoče volil, tako da ne namojiti gledalke, gledalci, se vrnemo po oglasih, ko nadaljujemo s komentiranjem, kam gre SMC z gasom. Ostanite. Ponovno pozdravljeni, z nami sta še vedno Peter Gregorčič in Marko Balažic. Pogovarjamo pa se o tem, kam gre SMC z gasom do cilja ali v prepad. Gas je seveda gospodarsko aktivna stranka. Namreč na zadnjem kongresu SMC pred dnevi v Celju se je stranka odločila, da se bo združila z gospodarsko aktivno stranko, ki jo vodi predsednik državnega sveta Alojz Kovšca. Peter, Marko, kaj to zdaj pomeni, združitev SMC-ja z gasom? Bo to zdaj že prvo vprašanje po vajenem mnenju, kdo bo šef te nove združene stranke? Bo to Zdravko Počivalšek ali Alojz Kovšca? Kako mislite, da njune delnice zdaj stojijo? Se bosta spopadla za ta položaj ali bodo našli neko drugo rešitev? Jaz mislim, da to sploh ni vprašanje. Jaz mislim, da če v tem povezovanju vsakem primeru ostane na vrhu Zdravko Počivalšek. Kar je tukaj mogoče prej, pa to temo smo načeli že mogoče v predoglasi, je to, da gre za enega izmed korakov v tem povezovanju. Gre za to idejo, s katero so prišli ven v gibanju Povežimo Slovenijo in zdaj pač gre za ustvarjanje nekih priložnosti, ki jih imajo. In stranka SMC s povezavo stranko GAS
v bistvu spusti tisto lastništvo oziroma ownership, je lep angliški izraz, nad področjem sodelovanja z gospodarstvom. Ker s tem pokrijejo praktično vsa velika in manjša podjetja in se postavijo oziroma pozicionirajo kot nek tist sogovornik podjetjem, sogovornik gospodarstvu. Na vse zadnje imajo tudi v času epidemije nekaj za pokazati, ker so bili vsi te ukrepi dovolj dobri, da je to gospodarstvo ostalo v dobri formi in zdaj številke, ki so zelo vzpodbudne. In se mi zdi, da je to ta prvi segment, na katerem bodo gradili neko gospodarsko-liberalno politiko. Potem bomo pa počasi videli še priključitev k temu konceptu, še koncept neke trajnostne zelene politike, pa na koncu še neke regionalizacije oziroma podeželja. In ko se bodo te trije stebri v bistvu sestavili skupaj v neko celoto, bo to šele tista končna zgodba, ki bomo pričati pred volitvami, ki lahko pa seveda nagovori zelo različne aspekte ljudi in ki lahko potegne za sabo ravno ta moment, o katerem je prej govoril Peter Gregorčič, ko je rekel, da so dokaj idealno v prostoru pozicionirani. Seveda, po drugi strani ne moremo spustiti teh težav, ki jih imajo. Večinoma pri teh strankah, ki so ostale pod pragom parlamenta, je šlo za one man bande oziroma za strančice, kjer je en zelo jasen politik, praktično sistema okrog pa ni vzpostavljenega. Ne? In kakor vemo, v politiki so egi zelo tisti, ki diktirajo, kako se politika dela oziroma kako se povezovanja sklepajo. In ker jaz vidim največjo nevarnost tega povezovanja ravno na tej točki, je pa to vprašanje, s katerim si začel, ali bodo te egi sposobni med seboj sodelovati, ali se bodo lahko na neki provokaciji, ki bodo gotovo sledile, razleteli na tisoč krajev. Ne? Ampak zaenkrat kaže, da te stvari tečejo dokaj dobro, da ljudje sodelujejo in da neka priložnost vendarle je. Peter, zakaj se je Alojz Kovšca po tvoje zdaj odločil, da se GAS združi s SMC-em? Ne, vemo, GAS stranka ni toliko prepoznana med ljudmi, ampak vendarle je nastopila na zadnjih dveh parlamentarnih volitvah. Enkrat so dobili 0,18% glasov, enkrat 0,35%. Zakaj recimo po tvoje zdaj GAS gre v koalicijo s SMC-em? Naenkrat, dve leti nazaj, na nekem napol zasebnem druženju, sem jaz Kovšca poslušal in on je takrat rekel, da je to njegovo zlato jadro. Se pravi, da je bila ta stranka, saj tako sem jaz se zapolnil njegove besede, nekako v tem stilu, da če so ga vabili v kakšno stranko, rekel se ima svojo. Zdaj, jaz Kovšca izjemno cenim in mislim, da je on zelo in tak, mogoče preveč iskren za politika, ampak zelo velik garač. Kot vem, je on izhaja iz obrtniške družine in tukaj se mi zdi to, kar je Marko rekel. Ne? Tale GAS je zelo dobro dopolnito Počivavšku, ki velja za človeka iz gospodarstva. Ker bo zagotovo tudi, moramo vedeti, da tudi Kovšca, če jaz prav vem, tudi v državnem svetu je on predstavnik malega gospodarstva obrtnikov. Uh-huh. Ne? Se pravi, on bo zagotovo pripeljal tele obrtnike, ki jih nihče v tej državi ne nagovarja. Jaz sem tudi zrastel v neki obrtniški družini in zelo vem, kako so doma vedno govorili, aha, ta politik bo pa končno nekaj naredil za male obrtnike. In tukaj jaz mislim, da ima Kovšca nek relativno velik potencial. Jaz sem šel gledati, recimo članov obrtno-podjetniške zbornice, mislim, da nekje čez 50 tisoč. Zdaj, če samo pol prepričaš, pa vsak prepriča še svoje družinske člane, imaš tukaj lahko hitro med 20 do 50 tisoč glasov, kar je nekje parlamentarni prag. Ne. Zdaj, in jaz mislim, da je očitno gospod Kovšca ocenil, da je ta trenutek pravi, ker tako, kot jaz razumem, on običajno v življenju deluje. On ni človek, ki bi skakal v prazen bazen, ne. Tako je tudi recimo naskakoval predsednika državnega sveta in ko je bil trenutek pravi, mu je to uspelo. In zato jaz mislim, da tukaj je bil nek premislek in da ta vprašanja, ki si jih na začetku zastavil, da se bosta ta dva ega skregala, Počivavško pa Kovšca, tukaj ni vprašanje. Morda in tudi moramo vedeti, tukaj gre v združitu gre sta ti dve stranki, ki sta po mojem mnenju izjemno kompatibilni. Res je, da so to mogoče ne lih one man band, ampak manjše stranke, vendar zato je ravno zaradi tega konsolidacija smiselna. Ne? Ker zdaj pa ti pridobiš kritično gostoto nekih liderjev. Ne rabeš ti imeti 100 liderjev, ti rabeš imeti nekaj liderjev, ki ti vlečejo vsak svoje področje naprej. In to je čisto dovolj. Ne? Potem pa gredo, kot sem razumel Počivavška v teh zadnjih nastopih, se povežimo Slovenijo, pa ne gredo v združevanje, ampak gredo v predkoalicijsko povezovanje. Kar pomeni, da imaš tudi neki nadzor na tem, če bi se nekdo pač začel ven skakati. Pričemer ima SMC tukaj pomembno vlogo tudi zaradi tega, ker je končno parlamentarna stranka. Kar pomeni, da točno SMC prinaša, se pravi, televizijski prostor, ki je pa ključen.
In tukaj, da gre tu recimo v združevanje, naprimer Kovšca pa Počivalšek, to tudi pomeni, da se ne boste izmučila med kampanjo, ne? Da boste lahko se izmenjevala na svoje poglede na soočenih, da boste lahko pokrila več terena, kot sem jaz razumel, oni ciljajo tudi na, se pravi, družbeno omrežje in pa na terensko delo. Tam rabeš ljudi. Tako da jaz mislim, da te stvari niso tako, saj kot so komunicirane, so odlično. Kako je pa v ozadju tega, ozadja pa ne poznam detalja. Ne? Zakaj po vajnem mnenju Košta do zdaj ni prepričal obrtnikov očitno po volilnih rezultatih, da bi glasovali za njegovo stranko? Ampak vsi njega sploh nikjer ni bilo. Jaz, če ne bi njega tako, se pravi, nekje na nekih takih zadevah srečal, jaz sploh ne bi vedel, da on član stranke. Ne? Se pravi, on očitno sploh, prva stvar, da ti nekoga prepričaš, je, da ljudje zate sploh vejo. Ne? Mene zanima, koliko ljudi sploh ve za gas v Sloveniji. Tudi z tega stališča je smiselno, da se je priključil SMC-ju, ker SMC pa, ko je pa moramo vedeti, on je že 8 let parlamentarna stranka, SMC poznajo vsi. Tako da pač ti voleš nekoga, ki ga poznaš. Lahko je nekdo zelo odličen, ampak če je skrit nekje, ne, potem pa za njega ne boš volil. Marko, zdaj, ne, rekli smo, oziroma Peter, mislim, da je omenil, Zdravko Počivalšek alias Kozjanski bik. Ne. Alojz Košca je bil tankist v Jugoslovanski ljudski armadi, se mu mogoče to še zdaj malo pozna, saj sam tako prav, ne, da je navajen, da tudi gre, ker, da gre do cilja, ne, ali pa kamer že, naravno, s tistim tankom. Potem imamo tukaj še upovežimo Slovenijo. Imamo Marjana Podobnika, ne, ki je pred dolgimi leti, ampak vendarle bil podpredsednik vlade v Republiki Sloveniji. Imamo Franca Kanglerja, ki je bil dvakratni župan Maribora. Imamo Andreja Čuša, ki je bil tudi predsednik svoje stranke. Potem se govori o povezovanju z listo Bojana Šrota, ne, ki je očitno dosmrtni župan Celja. Zdaj, a je po tvojem mnenju možno, da bojo vsi ti ljudje se nekako tako zmenili in uigrali, da bodo na igrišču kot neka uigrana ekipa, kjer se bo vedel, kdo ima kakšno vlogo, da bo to pripeljalo do nekega skupnega rezultata? Jaz mislim, da so te osebe, ki si jih naštel že toliko časa v politiki, da sploh ne dvomim, da se ne bi oni teh določenih stvari vnaprej tudi dogovorili. In določena, bom rekel, od interesnih sfer pa do tega, kako bodo določene stvari operativno tekle, se tudi o tem dogovorili. In oziroma bi pričakoval, da bi bilo zelo, zelo neodgovorno iti v neko tako zgodbo, če teh stvari ne bi razčistili. Pa misliš, da se jih bojo držali? Vse, če se jih dogovorijo, to je eno, ampak pa se jih morajo držati, ker volilna kampanja, vemo, je napeta. Jaz mislim, da je od tega odvisno tudi njihovo politično preživetje. Oni vejo, da so, če delujejo skupaj, so močnejši. Če bo začel zdaj vsak od njih solirati, lahko izgubi. In nekateri izmed teh, ki so se v to zgodbo povezovanja podali, imajo praktično za izgubiti zelo veliko. Ne? Nekateri delajo returne v politiko, ker jih prej dolgo časa ni bilo in te stvari jemljajo v bistvu kot nek osebni projekt. Zato mislim, da vendarle premišljajo o tem in ne razmišljajo o tem, kako bi šli razdirati, ampak razmišljajo o tem, kje so lahko drugemu komplementarni. Ampak seveda, zmeraj pa obstaja ta neka višja sila, ki se ti lahko dogodi, ker pač ne vemo, kako določeni ljudi pod pritiskom odreagirajo. In ta politični pritisk v Sloveniji je lahko z leve in desne v nepravih trenutkih izredno velik. Ampak se pravim, tako kot sem rekel, gre za politike z dolgo kilometrino, ki so nekaj teh zgodb oziroma tega mazanja obraza že dali skozi. In mislim, da so vsaj v tem predvidljivi, da ne bodo zdaj glih odreagirali zelo čustveno, ampak bodo vseeno z nekim bolj pragmatičnim pristopom šli v to politiko. Vsekakor pa gledajte, se rekli ste, da vsi so prodojeni, vsi imajo neko jasno vizijo tega, kaj hoče početi. Jaz to ne bi označil kot nujno slabo stvar, ampak kot nekaj pozitivnega. Če želiš v politiki stvari premakniti, moraš biti enostavno tak. Nek mehki pristop, ki smo bili priča skozi 90-ta leta, pa tudi z Mirom Cerarjem, pa še kom drugim, praktično rezultata ni prinesel. Ne? Ja, Petra, bo lahko zdaj volivci šli čez te razlike, recimo čist karikiram, ne? V Mariboru, ki mogoče ne marajo Franca Kanglerja zaradi zgodbe z radarji, a bojo te volivci vseeno obkrožili pač to zdaj neko skupno listo ali kako bojo šli na volitve, ker im je recimo všeč, ne vem, Andrej Čuš ali pa Zdravko Počivalšek in obratno, ne? Če je kakšen pač, ki slučajno ne mara Zdravka Počivalška, zato ker mu ni všeč, da dela nekak nacionalni turistični holding, a bo lahko šel čez to, zato ker mu je blizu pa recimo, ne vem, to, kar počne Bojan Šrot na lokalni ravni. Kako zdaj doseči, da se te dost različne platforme ne bi med sabo izključevale? Se pravi, najprej je tukaj ključno, kdo to zadevo v zadju vodi. Ne?
Ker tisti, ko kdo pa je to? Zdaj najprej to pove, pa da gremo. Zdaj, kakor jaz vem, javno so rekli samo pač Retice, Presavo pač Čerič, da svetujeta SMC-jo. Ne? Ja, ok, ja, ampak kdo pa vodi v zadnji to stvar? A misliš, da ta dva, se pravi, naš stari... Ne, mislim, vodi v smislu, Retič, v smislu, ja, se pravi, strategije, kdo je pomagati, a ne? Aha, okay. Pa kdo je tisti, ki ima te, jaz mislim, da je ključno v taki strukturi, takem konglomeratu, da se ve, kdo je glavni, a ne? Uh-huh. Recimo, da je tu Zdravko Počivalšek, ne vem. Ne? Okay. Ker tisti potem naredi damage control, se pravi, če ti dva zadi skregata, to ni problem, če to ne pride v neko soočenje, a ne? Zdaj, druga zadeva, ki bo tukaj, je tukaj oleševalna okolična SMC, je izjemna spraznjenost do zdajšnje vladajoče elite, ne, se pravi mm-hmm. teh stran kula, ki so zdaj podpisali nek sporazum in jaz zelo močno sumam, da gre spet samo za nek anti-Janša program. Ker bo izjemno zanimivo gledati soočenja. Ja, tam prosti, bo potem... ki je zdaj razširjen na celo vladno koalicijo. Ne? V redu, če krasno. Čeprav vemo, so bistvo... podpisali, da z nikomor ne grejo, ja. Ki je z Janša. Ne? Pričemer oni drug druzga, oni dejansko skače tudi v svoji kul koaliciji drug na druzga. Ne? Mm-hmm. Zdaj pa, kar je meni pokazal, se pravi tale kongres SMC-ja, je pokazal ne samo to, da se SMC prebuja. Pokazal je, da so ministri te vlade, ne glede na to, da so iz različnih strank, izjemno povezani. Lejte, tam, to je bilo res, meni je bilo tu zelo zanimivo gledati. Ne? Njihova izkušnja, oni so na terenu postali ekipa. Oni, tako saj kaže njihov javen nastop. Ne? Uh-huh. Se pravi, oni so nastali ekipa, ki je naredil nek ali Gregor Golobič ali nekdo drug, nek drug politični strateg v nekem svojem laboratoriju. Ne? Ker tisto se potem vedno malo izfiži. Ampak oni so najprej preživeli epidemijo. Preživeli so leto in pol izjemnih napadov. Ne? To je dejansko zelo težko. Se pravi, moramo vedeti, dajmo se spomniti, še preden je, takoj ko Janša dobil mandat, preden je bila znana lista ministrov, so bili oni že obtoženi korupcije. Mhm. Oni so imeli potem nastavljeno afero z veselom, ki se jim ni išla. Jaz mislim, da če bi se tisto išlo, ne, če bi vlada padla, bi takrat vesela nastavili za predsednika vlade pod neko idejo, da je on zdaj bo rešil Slovenijo korupcijo. Ne. Potem zdaj so s temi slikami prišli ven. In v resnici so oni tako močna ekipa, a ne, ali pa na drugi strani istočasno tako prazni nasprotniki, yeah. da delujejo koherentno. In jaz mislim, tukaj gre še celo za večji projekt, da tukaj gre resnico za nek projekt, se pravi stranki so v Sloveniji dejansko edine operativne. Ne. To... Ja, ok. Zdaj, to bi sem hotel reči. Ne. Zdaj, če bo v soočenih, če se bo začela recimo ta spopad med Janšo pa anti-Janšo, kuloma, ne. Če bo Počivalšek uspel ohraniti to svojo mirno retoriko in tukaj izgleda, ne, on je bil par tarča, ki so ga zelo divje napadali in njega dejansko, kot sem rekel, ga ne moreš premakniti. On ima svojo umirjeno retoriko, svoj globok glas, svoj počasen govor. Jaz mislim, da bo tukaj tiste voljivce, ne, ki jih ta ping-pong med levim in desnim ne zanima, ne, ki so tega kreganja siti, jih bo izjemno nagovoril. In jaz mislim, da tudi to je njegov target volilnega telesa. Če proveš, mi smo, sorry, da uskočamo, ampak mi smo dejansko priča nekemu blokovski polarizaciji, ki se ti dogaja. Ne? Kul četvorček se sestavi, de facto definira levo stran. Tukaj se pa tudi, bom rekel, desno od sredine, so pa te poskusi tudi in tudi pri Počivalšku. Ne? Jaz sem pač opazoval, kdo je govoril na tem kongresu v Celju, pa kdo ni govoril na tem kongresu. In eden izmed teh, ki je govoril, ki lahko potencialno to pot seganja čez sredino ali pa nekega sredinskega prostora zaprej, je tudi Janez Janša. Ne? Uh-huh. A veš, vseeno je vprašanje, kake plašnice si bodo nataknili na oči in v katero pot bodo potem tekli. Ja, se pa strinjam s tem, da potencial je dejansko tukaj odprt za nekoga, ki skuša to nadblokovsko delito nagovarjati, ampak se bojim, da je polarizacija v Sloveniji zašla že v to smer, da bo takih voljivcev zelo malo. Preden gremo na to, katere voljivce lahko dobi ta konglomerat, ki nekako razumemo zdaj, da se bo naredil na čelu SMC in Zdravkom Počivalškom, me še tole zanima vajno mnenje. Janez Janša je sicer rekel, ne, na tem kongresu SMC v Celju, ne gledati anket, ker ankete niso tu zato, da bi merile pač podporo strankam oziroma javno mnenje, ampak če vse en pošpegamo, ne, po anketah recimo SLS z Marjanom Podobnikom dobiva trikrat toliko podpore kot recimo SMC z Zdravkom Počivalškom. Zakaj recimo vidva mislite, da je tako jasno, da bo Zdravko Počivalšek na čelu te vlakovne kompozicije? Ne? Zakaj recimo ne bi prišel Marjan Podobnik pa rekel, le, mi imamo, ne vem, 1,5 po zadnji anketi, Vox Populi, ti imaš 0,5, bomo mi glavni, pa ti recimo
pač se pridruži. Ne? Vse tega noben ne trdi. Jaz, kar sem v bistvu že prej urisil, je bilo to, da bomo verjetno priča izgradnji nekih blokov znotraj tega povezovanja. Eno bo ta liberalni gospodarski blok, drugo bo trajnostni blok, tretji bo pa ta regionalni blok. In mislim, da se bo vsak izmed teh političnih veljakov postavil pač na čelo enega izmed teh. In da je to ta nek način sobivanja, kako bodo oni lahko peljali. In v bistvu tukaj imaš zelo deljeno vodenje enega in drugega. Ne? In jaz mislim, da je to kvečemu pozitivno, ker če se bo med njimi vzpostavila konkurenca, da bodo delali na tem, kateri izmed teh blokov bo bolj uspešen ali pa bolj prodoren, je to samo neka stvar, ki lahko gradi neke pozitivne učinke. Ne? Seveda omogoča konflikte, ampak jaz mislim, da bodo te zadeve reševali na ta način. Zdaj, komu bo ta SMC pobiral glasove po vajnem mnenju ali pa pač kompozicija na čelu SMC ali kdorkoli bo že na čelu? Ne? Ker če pogledamo, njihova poslanska skupina se je v tem mandatu pač ves čas zmanjševala in na konci drastično zmanjšala. Zdaj so de facto najmanjša koalicijska stranka. Ne? NSI jih je prehitela po številu poslancev. Zdaj, ti poslanci, ki so šli ven, so verjetno imeli neke glasove, vsaj v svojem okolju za sabo. Kje bo zdaj SMC pridobival glasovo? Komu jih bo jemal po vajnem mnenju? Ja, jaz osebno mislim, da SMC bo targeral na tiste glasove, ki so šli vedno neki novi stranki v zadnjih mandatih. Ne? Uh-huh. Se pravi, zagotovo zelo močno dvomam, da bi lahko ogrožil SDS volilno telo, ker je to telo izjemno stabilno. Uh-huh. Tudi NSI ima tukaj svoje stabilno telo, bo pa tukaj je pa problem za NSI samo v tem, da NSI ni zadovoljna trenutno s tem rezultatom. Ne? Oni si ga želijo povečati in tukaj NSI je malo zdaj zaostaja se svojo, se pravi, pozicioniranjem, kot sem prej rekel, ne? Preveč sramežljivo se pozicionirajo kot nekdo, ki bi lahko bil lider, sicer so to začeli že komunicirati. Ne? In ker tukaj, če bodo hoteli narediti preboj, za ta povečanje volilnega telesa se bo pa tukaj zagotovo moral boriti SMC. Uhum. Marko, se ti strinjaš? Kje bo nabiral glasove SMC? Ja, tako kot je Peter ocenil, v bistvu jaz vidim ta nek, bom rekel, sredinski prostor, kjer te ideje lahko prodrejo. Ne? Sicer verjetno ne v taki želji, kar se tiče zelenih politik in tega, kot bi mogoče na kakej drugi politični polovici. Ampak delim to mnenje, da dejansko največji problem ima Nova Slovenija tukaj s tistim potencialom, ki ga lahko imajo. Ne? Če se spomnimo, Nova Slovenija je pred vsemi temi parlamentarnimi volitvami, zdaj že dvoje ali troje volitve zapored, gradila na paradigmi najboljšega gospodarskega programa. Zdaj ti je praktično ownership čez tem oziroma je na to skočil zelo intenzivno Zdravko Počivalšek in zaradi tega, ker je pač bil bolj partner gospodarstva kot je, tudi v bistvu določene stvari uredil, da so stvari tekle kot so, je tukaj bolj kredibilen, ne? In je nenadoma dobil ta track record, tako imenovan. Druge stvari, seveda, jaz bom rekel, kakor mi je znano, se to gibanje ne skuša opredeliti samo na nekaj. Ne? Jaz tudi mislim, lahko pride tudi do nekega presenečenja. Ne? Marjan Podobnik zadnje čase zelo veliko govori, uporablja dikcijo, da bodo imenovali nekega premijerskega kandidata in zdaj karikiramo, ne? On uporablja ime Colariča. Kaj, če se ta Colarič zares zgodi? Ne? Potem oni lahko potegnejo zelo velik del nekega zmernega, pragmatičnega, tako levo ali pa desno usmerjenega spektra. Ne? In to je seveda vprašanje, kako bo ta zgodba rasla naprej. Zaenkrat nastavki so, neki temelji se delajo, je pa do določene mere nemogoče oceniti. Jaz na tem trenutku mogoče te samozavesti, da bi stavil mogoče 1000 evrov z vsakim, tako kot je delil to Marjan Podobnik, da bodo dosegli 15%, ravno nimam, ampak te stvari se lahko čez noč obrnejo. Ne? Predstavljamo se, kaj za tako zgodbo pomeni, če se vsi teli, recimo vidni politike, ki ste jih prej našteli, postavijo za enega močnega gospodarstvenika, kot je Colarič. Ja, bomo videli, kaj se bo zgodilo, ampak ko smo že omenjali Novo Slovenijo, predsednik Tonin je bil 2 tedne nazaj dobra gost v naši vdaji, kjer je rekel, da oni mislijo, da lahko vodijo naslednjo vlado tudi kot peta, recimo najmočnejša stranka v parlamentu, zakaj pa ne, eno baltsko državo je navedel, kjer se je to zgodilo. Kakšno je vajno mnenje? Ne? Se pravi, je to neka realna ambicija ali je to bolj nekak, ne, so to neke neživete frustracije, ker so zmerom nekako v senci SDS-a?
Ja, jaz ne vem, jaz, možno je vse, ne, sej Šarc tudi bil, ampak je bil prva največja stranka. Drugi je bil v bistvu na volitvah. Ja, drugi je bil na volitvah, vendar je bil prva koalicijska stranka. Uh-huh. Ne? Se pravi, dokaj ni koalicijska stranka, ne more dati premijeja. Jaz pač v to ne verjamem. Jaz mislim, da Nova Slovenija se je mogla zadati vse na malo bolj ambiciozne cilje. Bi pa dopolnil Markota samo še v eni zadevi. Strinjam se, da je SMC prevzel paradigmo tega gospodarske stranke. Ampak še bolj ključno je, ne? NSI se je sicer spet žal zelo plaho promovirala tudi kot most med levim in desnim. In paste, poslušajte retoriko SMC-ja, oni so prevzeli tudi to paradigmo in jo komunicirajo veliko agresivnejše od Nove Slovenije. Ne? In tukaj se zna Novi Sloveniji zgoditi, da bo preslišana, sploh zaradi karizme Zdravka Počivalška, ne? Ki sem jo prej omenil, ker veste, deluje tak zelo trden politik, ki bo, mi ljudje gledamo na stvari tudi malo spod zavesti. Ne? In tistega človeka, ki ga gledamo kot nega liderja, si moramo, se čutimo, a bo on nas zavaroval, a ne? Se pravi, a bo on svojo persono lahko kljuboval nekim pritiskom in Zdravko Počivalšek s svojimi genetskimi predispozicijami ima to persono, poleg tega pa zelo gradi svojo retoriko na tem, da so preživeli, a ne? To, se pravi, kar se mi zgodilo, ko so odšli od Šarca. Ker oni so bili dejansko prva tarča kula, in vse te napade so uspešno odbili. Sicer so neki ljudi izgubili, vendar so svoj program izpeljali do konca in tukaj imajo izjemno močno sporočilo, ki ga znajo tudi zelo dobro komunicirati. Ja, dejansko je veliko alfa samcev na kupu. Ne? To se tudi čuti na vzven pri komuniciranju. Zdaj, Aljuš, na tisto tvoje vprašanje, kako je z Novo Slovenijo tukaj. Uh-huh. Ja, so v senci SDS-a in če želijo, pač, če želijo, da bi recimo Matej Tonin postal kadarkoli premier, bo verjetno to v času, ko bo aktiven Janez Janša, vsaj na tem delu političnega prostora zelo, zelo težko. Ne? Uh-huh. Tudi vse nedolgo nazaj smo imeli poskus s Karlom Erjavcem, kjer kot neka najmanjša stranka se proba zavihteti na čelo, pa je bil ta poskus tudi neuspešen. Ne? Po drugi strani pa to lahko uspe, če zamenjaš politični pol oziroma če greš se povezovati z drugim delom političnega pola, karikirano kulo v četverček pripusti na čelo vlade Mateja Tonina. Je Matej Tonin lahko premije, ampak je žal sestava volilnega telesa taka, da se bo to zgodilo prvič, zadnjič in nikoli več. Ne? Uh-huh. To bi bil res zanimiv scenarij. Ja. Ampak, Peter, tole me zanima. Ne? Praktično celo vdajo poudarjaš, da si zelo pozitivno naravnan do pač nastopov, karizme, Zdravka Počivalška in tako naprej. Zakaj po tvoje ta karizma do zdaj ni prišla do izraza? Ne? Če gledamo formalno, politično moč se je zmanjšala, ne? Poslanska skupina je manjša in tako naprej. Če gledamo ankete, ni on visoko, niti stranka ni visoko, praktično je ne zaznajo. Zakaj recimo do zdaj ni prišla do izraza pač ta karizma, te nastopi, to, kar govoriš, da so plusi Zdravka Počivalška? Jaz imam sam en odgovor, ne? To je intuitiven, ne vem. Jaz mislim, to je pa stvar svetovalcev. Zdravko Počivalšek je očitno zbral prave svetovalce. V politiki moraš biti najprej ti material za politika, ne? Potem moraš imeti pa zelo dobre svetovalce. Uh-huh. Ker če ima samo svetovalce, nisi material za politika, potem ne moreš nič, s tabo ne more nič narediti. Ne? Recimo, s kulom bi težko katerikoli svetovalc karkoli naredil, ne? Ker tam praktično nima nikogar, mogoče samo Hana, ne? Ki je material za dobrega politika. Ne? Če pa si samo material, pa nimaš nekoga, ki nekega kouča, ne? Potem pač tega ne narediš iz sebe. Pri Novi Sloveniji pa sam to rekel, Nova Slovenija ima drugačno izjemno velik potencijal. Ne? Oni imajo zdaj 4 ministre, ki vsi odlično delajo. Mm-hmm. Ampak morali bodo pač začeti razmišljati o malo bolj agresivni komunikaciji. Ko rečem agresivna, to ne pomeni napadalna. To pomeni samo, da si slišan, da imaš jasna sporočila imajo, vendar da si izboriš svoj prostor, ko jih sporočaš. Ne? To jim še nekako manjka, pa manjka jim malo samozavestje. Ne? Ne da rečeš, da boš ti peta stranka in boš predsednik vlade, ampak da začneš si upati govoriti o tem, da boš ti stranka, ki boš po glasovih dobil za predsednika vlade. Mm-hmm. Ampak če češ to govoriti, moraš najprej tu verjeti. Dokler sam ne verjameš, zakaj bi ti verjeli volilci? To je pač moja misel. Ok, ugotovili smo, da SMC zna pritisniti na gas ali in če bo kdaj treba zna pritisniti tudi na zavoro, pa bomo videli v prihodnje. Za danes pa dr. Peter Gregorčič in Marko Barožic, najlepša hvala za vajne današnje komentarje. Gledalke, gledalci, to je bil Moderno centralni, sicer pa že 616. faktor na TV3. Gledajte našo oddajo tudi ta konec tedna, mi pa se uživo spet vidimo prihodnji ponedeljek. Ne zamudite, predvsem pa ne pozabite. Ni vse eno, kdo kaj reče.